V sklopu Evropskega tedna mobilnosti kolesarjenje med občinami Puconci in Moravske Toplice. Šesti dnevi slovenskega filma v Monoštru. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v naši osrednji informativni oddaji Dogodki. Ena od številnih aktivnosti v Evropskem tednu mobilnosti, da se občane spodbudi k koriščenju trajnostnih oblik mobilnosti, je bilo organizirano kolesarjenje zaposlenih na občinskih upravah v Moravskih Toplicah in Puconcih. V Evropskem tednu mobilnosti, ki poteka od 16. do 22. septembra, so številne organizacije in zavodi v deželi ob Muri prispevali dogodke, vezane predvsem na kolesarjenje. S tem so pozornost namenili tako spodbujanju te trajnostne oblike prevoza kot opozarjanju lokalnih skupnosti, da morajo kolesarje upoštevati v razvojnih strategijah in pri gradnji infrastrukture. V občinah Puconci in Moravske Toplice so tako organizirali kolesarjenje zaposlenih v občinskih upravah obeh občin, ki naj bi promoviralo skupno sodelovanje in pogostejše koriščenje trajnostnega načina prevoza. Pot je udeležence izpred zgradbe občine Puconci vodila do bajk centra v Moravskih Toplicah, kjer so jih pričakali gostitelji. Pozdravila jih je Sonja Bili, direktorica turistično-informativnega centra Moravske Toplice in ob tem povedala. Turistična destinacija Moravske Toplice je seveda najbolj prepoznavna po zdravilni čarno-termo-mineralni vodi, razkošnem wellnessu, adrenalinskem vodnem parku, golf igrišču in tako že omenjeno po vrhunski kulinariki. Samo destinacijo pa obdaja preko 250 km označenih kolesarskih poti in preko 100 km pohodnih poti. Sama destinacija Moravske Toplice je pridobila tudi zlati trajnostni znak Slovenian Green Gold Destination in ta znak nam daje še večjo neko zavezo k razvoju trajnostnega zelenega turizma na sami destinaciji in prav tako k trajnostni mobilnosti. S tem namenom smo se danes tudi srečali tukaj pred Bike Centrom. Sam objekt Bike Center se nahaja trenutno v gradbeni prenovi, čez kakšen mesec dni se bo tudi sam sedež oziroma poslovni naslov javnega zavoda TIC Moravske Toplice preselil v to novo prenovljeno enoto, kjer se bo potem ob sami izdaji kolese za obiskovalce in turiste nahajala tudi mobilna kolesarnica in tudi najnovejša pralnica za kolesa. Kolesarske udeležence iz občine Puconci je vodil župan te občine Uroš Kamenšek, ki je pojasnil malce nenavaden, pa vendar izredno koristen obisk s kolesi njihove sosednje občine. Zdaj v tem Evropskem tednu mobilnosti smo izkoristili to priložnost in občinska uprava občine Puconci s kolesi obiskali našo sosednjo občino, kjer se srečamo pač z občinsko upravo občine Moravske Toplice, tudi s kolegicami in kolegi iz turistično-informacijskega centra. In ja, nekako ta skrb za zdrav življenjski slog, tudi nekako zdravje na delovnem mestu, postavljamo vedno bolj v ospredje, kajti zavedamo se, kaj pomeni zdravje, kaj pomeni dobro počutje in s tem povezano je tudi potem ta delovna efektiva. Ampak kakorkoli, res je Moravske Toplice kot občina, kot turistična destinacija, imajo ta produkt kolesarstva zelo močno razvit. Tudi želje občine Puconci je, da sledimo temu zgledu, pripravljamo projekte, pripravljamo, kartiramo poti, ki se bodo tudi navezovale na sosednje občine, tudi na občino Moravske Toplice. In nekako ja, delujemo homogeno in prav je, da se srečujemo, želje je, da se še večkrat srečamo, podružimo in pa tudi kakšen primer dobre prakse upeljamo v našo občino. Goričko ponuja res eno tako pristno doživetje, čisto naravo, gozdovi, tudi konec koncev javna cestna infrastruktura ni zelo obremenjena in to ustvarja pogoje za kolesarjenje res v naravnem okolju. In zdaj uvajanje teh e-koles omogoča tudi ne zgolj rekreativcem oziroma že tistim, ki so sposobni kondicijsko malce več, tudi vsem ostalim omogoča,
vožnjo po hribih, po gričih in zato je to, ta gorička pokrajina res eno izredno lepo izhodišče za celodnevne izlete, tako da vljudno vabljeni, da izkusite to naravo, sploh sedaj v jesenskih mesecih, ko drevesa začnejo spreminjati barve, je še posebej čarobno, je še posebej tako pravlično, tako da se veselim srečevanja s potencialnimi novimi gosti, ki bodo obiskali celotno Goričko. Je pa res, da dejansko že na občini Pucnici pripravljamo tudi kartiranje teh poti, ravno s tem namenom, da nekako goste usmerjamo po poteh in pa sledimo že sedaj temu trendu naraščanja, ker opažamo, da je vedno več kolesarjev v naših koncih. Na prvem cilju v Moravskih Toplicah so po prispetju strani Centra za krepitev zdravja zdravstvenega doma Murska Sobota kolesarjem izmerili krvni tlak. Ob robu dogajanja pa je Mojca Breščak, višja svetovalka za vodenje projektov občine Moravske Toplice, povedala. Absolutno je naša želja, da bi se več družili z občinskimi upravami. Žal nam to vedno ne znese, ker smo vsi obremenjeni z svojimi zadevami. Lepo je bilo ta pobuda občine Pucnici, da se nam letos pridružili pri tem Evropskem tednu mobilnosti, ker mi sami za nekih posebnih aktivnosti letos ne izvajamo, ker imamo tukaj, stojimo pred eno naših večjih investicij in smo temu namenili letos sredstva v okviru trajnostne mobilnosti. Smo seveda veseli tega obiska in smo se tudi na njega, upam, da dobro pripravili. Nosilec projekta Soboški biciklin je mestna občina Murska Sobota. Že pred časom pa sta se mu pridružili tudi občini Moravske Toplice in Pucanci. Kako ta projekt deluje v praksi? Sila preprosto, ne, bi lahko rekli z vidika naše občine. Malo bolj zahtevno je to za mestno občino Murska Sobota, ki vseeno še nekako menedžira ta soboški biciklin. Občina Pucanci in občina Moravske Toplice, mi smo se nekako tukaj pridružili mestni občini Murska Sobota, ker smo želeli povezati naše centre z občino Murska Sobota. Poleg tega pa tudi želimo spodbuditi, da tisti, ki gredo na delo, da grejo trajnostno, da grejo peš, da grejo s kolesom, da uporabijo javni prevoz. Naša želja je, da ko pride turist v Moravskih Toplicah, za teh dni, ko biva v Moravskih Toplicah, pozabi na svoj avto in uporabi kolo oziroma gre peš, oziroma uporabi tudi javni prevoz, ki je z samim regijskim središčem dokaj dobro organiziran. To se tudi pozna, tudi po številkah, ko smo se mi nekako pristopili k soboškemu biciklinu, se je ta rast izposoje koles tudi enormno pokazala. Tako da turisti, naši obiskovalci, uporabljajo sistem soboški biciklin in seveda kolesarijo do Expanoja, kolesarijo do BTC-ja, verjetno kolesarijo tudi v Pucunce, Bodonce, tako tudi do Prosenjakovcev imamo vzpostavljeno linijo. Občina Moravske Toplice ima v Prekmurju največje število urejenih in označenih kolesarskih poti, ki so namenjene tako občankam in občanom kot turistom. Tudi obiskovalci sosednjih občin koristijo, rekreativci predvsem močno koristijo te kolesarske poti. Mi bi si želeli še več urejenih kolesarskih poti, ker rast število gostov, ki kolesarijo, narašča, tudi dnevnih obiskovalcev, ki kolesarijo, narašča. Tako da potrebno bo še naprej krepiti ponudbo kolesarskih storitev in seveda želimo si tudi, da bi rasla ponudba ob kolesarskih poteh, se pravi gostinska ponudba, prenočitvene kapacitete, ponudba lokalnih proizvajalcev in tako naprej. Po številu prodanih koles na prebivalce je Slovenija že več let na prvem mestu v Evropski uniji. Uporaba koles pa je v zadnjih letih rasla tudi za potrebe dnevne mobilnosti. Kolo je na razdaljah do 7 km hitrejše, ne povzroča težav s parkiranjem, njegova uporaba krepi zdravje, kolesarjenje ima tudi pozitiven okoljski vidik z manjšim obremenjevanjem okolja. V sombotelskem kinu Agora Savarija so od ponedeljka do srede potekali 6 dnevi slovenskega filma. Obiskovalci prvega filmskega večera so si lahko ogledali film San Remo. V Sombotelu na Madžarskem v kinu Agora Savarija so se v organizaciji Slovenskega filmskega centra odvili 6 dnevi slovenskega filma, ki jih je odprla generalna konzulka Republike Slovenije v Monoštru. Prvi predvajani film je bil film Miroslava Mandiča San Remo. Po projekciji so pripravili še kulinarično doživetje in druženje. Na sporedu
je bil še film Tijane Zinejč z naslovom Prasica, slabšalni izraz za ženske in pa kot zadnji v vrsti predvajanjih film Darka Sinka Inventar. Generalna konzulka Republike Slovenije v Monoštru je v prireditvi dejala. Dnevi slovenskega filma v Sombotelu so zdaj že, lahko bi rekli, tradicionalna prireditev, ki poteka vsako leto že 6. leto za povrstjo. In so namenjeni predstavitvi slovenske filmske kulture tukaj na Mačarskem, potekajo tudi v Budimpešti, potekajo v Sombotelu in prav tako bodo potekali v Monoštru naslednji teden. Sicer v okviru teh dnevov slovenskega filma se slovenski film predstavi po svetu. Organizira jih Slovenski filmski center v večini evropskih držav in tudi zunaj Evrope. Tako da gre za en zelo lep dogodek, katerega namen je približevanje slovenske filmske kulture tujemu gledalstvu. Vlogo monoštrskega generalnega konzulata pri tem dogodku konzulka takole opiše. Naš generalni konzulat je nekako soorganizator tega dogodka tukaj v Sombotelu in kasneje tudi v Monoštru. Mi dogodek tudi odpremo. Včasih imamo tudi goste iz Slovenije, pride recimo glavni igralec ali pa režiser, film, kakšnega od filmov, ki se prikazujejo. In mi te dogodke podpiramo in tudi jih izkoristimo za promocijo Slovenije in njene kulture tukaj na Mačarskem. Odprtja 6. dnevov slovenskega filma v Sombotelu se je udeležila tudi lektorica za slovenski jezik na Univerzi v Sombotelu Mojca Jesenovec. Torej, to so zdaj že 6. dnevi slovenskega filma v Sombotelu. Vedno predstavljamo 3 filme, najnovejšo slovensko produkcijo. In sicer letos imamo na sporedu filme San Remo, Prasica, slabšalni izraz za žensko in Inventura. Predvajamo, ponavadi, vedno vzamemo filme, ki so bili pred približno pol leta, morda enim letom predvajani že v Budimpešti. V Budimpešti dogodek organizira slovensko veleposlaništvo, tukaj v Sombotelu nas je pa več partnerjev, ki organiziramo dneve slovenskega filma. Jesenovec je opisala še deležnike pri izvedbi dogodka. Pri izvedbi tega dogodka je več partnerjev in sicer Slovenski filmski center, Generalni konzulat Republike Slovenije v Monoštru. Potem sodelujemo tudi s Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik, oddelek za slavistiko na LTŠEK v Sombotelu, Državna slovenska samouprava v Sombotelu in pa Kulturni center Agora, kjer se nahajamo zdaj. Kakšne so pričakovanja, Jesenovec meni? Tako kot vsako leto pričakujemo dober obisk, pričakujemo zanimanje publike in da bo vsak gledalec odnesel nekaj za sebe. Regina Labric je bila obiskovalka dneva slovenskega filma, ki je povedala, kaj si obeta glede na predstavitve filmov, ki so bili na ogled. Me zelo zanima film San Remo. Zakaj se je Labric odločila, da se udeleži prav premiere? Zato, ker učencem sem rekla, da je ta možnost, da lahko gremo pogledati slovenska filma in so zelo bili veseli, da bi šli in zato smo prišli. In jaz sem bila že 3-krat in me zelo zanimajo slovenska filma. In kateri film je bil Labric doslej najbolj všeč? Film Nika, ki je o eni deklici, ja, ki vozi gokart. Ja. Vsekakor gre za pohvale vredno prireditev vseh deležnikov, ki pripomore k popularizaciji in prepoznavnosti slovenske filmske umetnosti na tujih tleh. To je bilo za danes vse. Želimo vam še lep konec tedna in do naslednjič, nasvidenje.